Dober dan, lepo pozdravljeni v tretjem tednu modula KONS. Smo tik pred spletno diskusijo, ki bo osvetlila sodelovanje umetnikov oziroma strokovnjakov za umetnost pri ustvarjanju novih produktnih ali družbenih inovacij. Z nami so Miha Horvat, Jurij Krpan, Marko Peljhan in Miha Turšič. Preden pa jim predamo besedo, še kratek napovednik seveda, jutri pripravljamo delavnico izključno za ženske, to je Alma Meets Flora, vabljene k prijavam. V četrtek pripravljamo delavnico za otroke, Solarni polnilec. V petek pa predstavljamo Boštjana Čadeža in njegov projekt Line Rider. Pestro dogajanje pa napovedujemo tudi za prihodnji teden, zato ostanimo povezani preko Facebooka, Instagrama, spletne strani. Sedaj pa nazaj k okrogli mizi. Najprej si oglejmo kratek video, ki bo predstavil delovanje laboratorijev za inovacije, zatem prevzamejo besedo naši gostje. Tudi vi pa ste vabljeni oziroma boste vabljeni k diskusiji v zaključku okrogle mize. Izvolite. Naš laboratorij za umetno življenje je programska platforma, sestavljena iz več manjših raziskovalno-ustvarjalnih labov, ki pa se razvijajo v odvisnosti do najsodobnejših znanstvenih dognanj in pa umetniških imaginacij, ki napovedujejo oblike družbe prihodnosti. Z ustvarjanjem pogojev za umetniško raziskovanje mehatronike, robotike, bionike, biotehnologije, umetne inteligence in drugih futurističnih tehnoloških praks ustvarjamo prostor za premišljanje evolucijskih izzivov človeštva. S kritično rabo visokih tehnologij ustvarjamo vmesnike med naravnimi živimi sistemi za boljše medsebojno razumevanje in bolj simbiotično sožitje med živo naravo in stroji. Skozi številne avantgardne umetniške projekte kreativci v laboratoriju Biotehna raziskujejo področja sintetične biologije, križanja med vrstami, tkivnega inženiringa, mikrofluidiko, kvantno biologijo, ustvarjajo laboratorij na čipih in številne druge prakse z področja znanosti o življenju. Biotehna je specializiran biotehnološki laboratorij, ki je primarno namenjen sodelovanju umetnikov in znanstvenikov, ter z vrhunsko opremo omogoča biotehnološke, mikrobiološke, biokemijske in ostale laboratorijske protokole. S prepletanjem umetniških in znanstvenih pristopov se v biotehni omogočajo različni raziskovalni procesi, ki za ustvarjalce delujejo kot katalizator za inovacijo in kreativnost. Predstavlja vstopno točko za nove ideje v sodobni raziskovalni umetnosti, hkrati pa tudi odskočno desko za sodelovanje umetnikov tudi z drugimi raziskovalnimi inštitucijami in tudi industrijo. V neposredni bližini Biotehne imamo laboratorij Rampa. To je laboratorij za mehatroniko, programiranje in intuitivno raziskovanje elektronike nasploh. Rampa je odprta platforma, v kateri neprestano gostimo neštete ustvarjalce z vsega sveta, od katerih se seveda neprestano učimo. Rampa je navdihujoča mešanica raziskovalcev in ustvarjalcev, možnih scenarijev sobivanja med ljudmi in stroji. Na Rampi poteka konstantno sodelovanje znanstvenikov in inženirjev z umetniki, ki ne iščejo odgovorov in rešitev, temveč postavljajo predvsem nova, zanimiva, nenavadna vprašanja, ki tematizirajo zagate sodobnega časa. Tu poteka intenzivno raziskovanje, eksperimentiranje in prototipiranje, kjer prihaja do inovacij, ki iz sodobne raziskovalne umetnosti črpajo navdih za človeku, živalim, rastlinam prijazne, etične in vzdržne rešitve za družbo prihodnosti. Velik in pomemben del Rampe vključuje razvoj zmogljivosti po principu raziskovalnega učenja, program, skozi katerega se oblikujejo tako imenovani katalizatorji inovacij. To so strokovnjaki, ki razumejo tako jezik umetnikov kot jezik inovatorjev. Rampa deluje tudi kot umetniški inkubator za projekte mladih umetnikov, ki s svojimi idejami in ustvarjalnostjo šele vstopajo v polje sodobne raziskovalne umetnosti. Naš najmlajši lab Vivarium, ki ga vidimo tukaj v ozadju,
se je osamosvojil od biotehnike, ko so ustvarjalci zahtevali poseben prostor za kreativne trge biologije in elektronike. Tu se spektakularno srečujejo hardware, software in wetware. Senzori, bioindikatorji, modelni organizmi, biopolimeri, fermentacije, živi čipi, gojenje zdravih učinkovin, evolucijska biologija, umetna inteligenca in druge tehnologije, ki nam omogočajo raziskovanje hibridnosti med živimi organizmi in tehnologijami. Vivar je laboratorij, ki deluje kot presečišče oziroma točka srečanja materialov, pristopov in tehnologij, ki jih preučujemo v biotehni in rampi. V Vivarju raziskujemo možne oblike sožitja živali, rastlin in tehnologije. Izhajamo iz ugotovitev, da so pogoji na planetu Zemlja zaostrujejo do te mere, da smo vsa živa bitja prisiljena živeti v vedno bolj skrajnih pogojih. S pomočjo kreativnih križanj različnih tehnologij ustvarjamo pogoje za boljšo medsebojno razumevanje človeških in nečloveških živali ter rastlin. Skozi različne raziskovalne projekte, v katerih sodelujejo umetniki, znanstveniki in inženirji, ustvarjamo spoznavno okolje, iz katerega vznikajo navdihujoče zgodbe o drugačnem oziroma boljšem sobivanju. Te navdihe skušamo skozi različne umetniške projekte prevajati tudi v možne inovativne pristope pri razvoju in uporabi tehnologij ter raziskovati njihove možne rabe za boljši jutri. Laboratorij za umetno življenje je namenjen raziskovanju in ustvarjalnim procesom, v katerih je vprašanje življenja in živosti ter njuna koevolucija s sodobnimi tehnologijami poslanstvo vseh, ki se na tej platformi srečujejo. Ta neverjetno navdihujoč kompleks za umetniško raziskovanje je hkrati motor, ki poganja nastajanje umetniških presežkov, je odprt prostor za razvoj kritične vednosti in izjemno dragocen testni poligon za možne oblike življenja v bližnji prihodnosti. Katalizatorji inovacij, ki povezujejo projekte in dejavnosti znotraj tega leba, so vrhunski oblikovalci predlogov za družbene in produktne izzive jutrišnjega dne. Vidim, da imam ugasnjen mikrofon. Dober večer. Pravkar smo videli video predstavitev laboratorija za umetno življenje, ki ga imamo na Kersnikovi. V tem nadstropju produkcijskih laboratorijev obstajata še dva laboratorija. Eden je laboratorij za robotiko v Mariboru in drugi je laboratorij za procesiranje signalov in opazovanje iz razdalje, ki nastaja v okviru projekta Atol na Osmozi. Nocoj pozdravljam med nami Marka Peljhana, umetnika in profesorja na Univerzi v Kaliforniji v Santa Barbari. Točen naziv ne vem, mislim, da sem, ker ne vem, kako se reče, si predstojnik oddelka ali kako se temu reče. Ja, predstojnik, ja, po slovensko. Tako. Potem je z nami tukaj še Miha Turšič, ki v tem trenutku ustvarja na diagonali med Amsterdamom in Ljubljano. Ampak sem smo ga povabili predvsem, v resnici smo ga povabili kar iz obeh razlogov. Prvič kot umetnika in ustvarjalca, ki ima zelo dobre izkušnje s področja, o katerem smo danes pogovarjali. Drugič pa seveda kot producenta, ki se ukvarja z zelo podobnimi izzivi, kot se ukvarjamo v projektu KONS, ko poskušamo vzpostaviti čim boljše pogoje za umetniško ustvarjanje in za produkcijo tistega, v čemer smo seveda najboljši, to je interpretacijah in videnju in ustvarjanju nekih novih svetov
ki nas seveda navdihujejo za neko boljše, bolj polno in predvsem pa kulturno življenje. Z nami je še Miha Horvat iz Maribora, tudi on je aktivni umetnik, vodja platforme v Mariboru in tudi vodja laboratorija o nastajanju za robotiko, kar ga pa seveda postavlja ne samo v umetniško vlogo, ampak tudi v vlogo producenta in organizatorja in odgovorne osebe za dogajanje na tej platformi. Današnji pogovor smo zasnovali nekako takole. Strukturirali smo ga na 3 ravni, pogovarjali se bomo o 3 temah. Za vsako bi jaz dal kratko iztočnico, potem pa bi si želel nekako, da improviziramo na to iztočnico. Ta okrogla miza se mi je zdela potrebna zato, ker kljub temu, da se s tem vključevanjem umetnikov, umetnosti, prevajanja umetnosti v procese za inovacije srečujemo že vsaj od 60 let prejšnjega stoletja, pa imamo tukaj pri nas še vedno, se mi zdi, neke dosti osnovne pomisleke. Ti pomisleki so sicer utemeljeni, če zadevo, bom rekel, razumemo zgolj načelno, če jo pa razumemo v tej legi, kot smo jo postavili skozi projekt KONS, pa mislim, da ne bi smeli imeti večjih problemov. Namreč mi tako ali tako umetniške projekte predstavljamo v javnem prostoru, ki je namenjen vsem. In seveda s tem mi izpolnjujemo javni interes, ki je namenjen dvigovanju kulturne ravni vsega prebivalstva. In so pa sodobne umetniške prakse dokaj težke za razumevanje, zaradi tega, ker so pač sodobne, ker so nove. Večkrat slišimo, da so hermetične in težko razumljive. Nenazadnje, marsikatera meri tudi na prihodnost, v kateri bomo skoraj da živeli. Tisto, kar se mi zdi paradoksalno in kar vedno znova ugotavljamo v srečanjih z tistimi, ki pravzaprav te visoke tehnologije ustvarjajo, ki izumljajo aplikacije in postavljajo sisteme teh visokotehnoloških rešitev, da pravzaprav so oni tisti, ki bi morali biti najbolj zainteresirani za to, kaj sporočamo skozi umetniško ustvarjanje, ki nekako tematizira točno življenje s temi visokimi tehnologijami. In od teh ljudi bi si skoraj upal reči, da je interesa še najmanj. Tisti, ki bi lahko največ imeli, po mojem skromnem mišljenju od tega, imajo še najmanj interesa za to. Zdaj, ta kohezijska finančna podpora, ki je namenjena natančno temu, o čemer sem zdaj govoril, pomeni, da nekdo, ki se je moral odločiti, da bo to podporo podelil, te potenciale tega prenašanja teh umetniških spoznanj in ideacij razume. Na drugi strani pa nimamo samo slabega sprejema med gospodarstveniki, imamo slab sprejem oziroma zelo skeptičen sprejem tudi v umetniški sceni. In recimo, ko smo imeli nek pogovor nedolgo nazaj na Radiu Študent, je bil eden od komentarjev na Facebooku, da je to navadno neoliberalno sranje. In res se mi zdi, da
je treba vsakič znova izkoristiti to priložnost, da se o tem pogovarjamo in da nekako razjasnimo, v kateri legi pravzaprav postavljamo naš izobraževalni pogon oziroma razvoj zmogljivosti, v kateri legi so nastavljeni ti naši future labi in kam meri ta laboratorij za rešitve, ki ga tudi vzpostavljamo. To bi bila iztočnica in za začetek bi vprašal kar Marka, ki je nekako, bom rekel, staroborec na tem področju in skozi čigar delo smo se tudi velikokrat inspirirali pri predstavljanju teh možnosti sodelovanj in tudi se marsikdaj vzeli njegovo izkušnjo pač kot primer dobre prakse. Tako da, mogoče Marko, če bi nam lahko na kratko povedal, kdaj je nastopil tisti moment, tisti trenutek, ko si sprevidel ta potencial tega svojega dela in ko je nekako se prelil čez rob v neko drugo realnost. Ok, hvala Jure. Glej, situacija je kar dosti bolj kompleksna, ne? Ni to bil nek trenutek, to je prvo, kar je treba povedati. Ne? Dejansko je recimo v tem mojem primeru, ki je indikativen, šlo za neka spoznanja, ki so se dogajala konsekventno, se pravi, oziroma pač v nekih sekvencah. Ne? In če pogledam res nazaj na začetek tega mojega dela, kjer se so stvari pretapljale tudi v raziskave, recimo moram pač tukaj pogledati en ključen projekt, ki se je takrat zgodil, ki je bil ta UCOG, 144 ucok, Urban Colonization Orientation Gear, ki je nastal v okviru te razstave Urbanarija takrat z pomočjo dejansko finančnih sredstev samega Soros centra in je bil v bistvu projekt, ki sem ga jaz takrat predlagal, dejansko zelo roben, zelo liminalen, ker je šlo za nov tehnološki izum. Mi smo v bistvu takrat v okviru tega PACT Systems, projekta Toll Communication Technologies, dejansko s to skupino hekerjev, dajmo jim tako reči, se pravi Jelič, pa še Tomaž Žanca, pa predvsem Borja, jaz pa Borja, pa to zakuhala, v bistvu šli izumljati nek sistem za pozicioniranje v prostoru, tehnološki, in kar naenkrat smo razumeli, da smo izumili nekaj popolnoma novega. To ni bilo zdaj, namen ni bil izumiti to novo. Dejansko je šlo skozi nek art thinking in kar naenkrat si imel tukaj nekaj, kar je izgledalo kot produkt, ni bilo še, ampak tehnološko je bil pa totalen presežek. In v bistvu takrat sem jaz spet je treba razumeti, da sem pa jaz v bistvu konceptualno do tega prišel in zanimivo je, kje se nahajam zdaj, preko v bistvu analize te vojaško-industrijskega kompleksa, ki sem ga identificiral že skozi Makrolab kot eno tako nevralgično točko tehnologije nove dobe. In vse skozi se v bistvu to vračam na različne načine in tako naprej. Mislim, tukaj je pač ta komunikacija zelo kompleksna. Moj kolega pravkar v Santa Barbari, Patrick McRae, je pravkar izdal knjigo o tem, ki je bila inspirirana dejansko tudi z najnimi pogovori, ker o tem ni imel pojma, on je zgodovinar tehnologije in je v bistvu bil tako očaran s temi zgodbami, ki sem mu jih jaz pač govoril, ker to predavam, kaj se je dogajalo pač v 60-ih letih, predvsem v Lakmi, pa seveda tudi ne smemo pozabiti v Zagrebu. To je sploh en tak fenomen, ki se nas zelo dotika na eni strani, na drugi
pa v Sloveniji ni pustil skoraj da nobenih sledi, razen seveda Edvarda Zajca. In govorimo o novih tendencah. Ne. In v bistvu on je zdaj knjigo izdal, pa MIT-ju izšla je sredi oktobra. Tako da jaz še nisem prečital, manuskript sem bral in je dejansko o tem opisal, tako da mislim, da bomo vsi, mogoče bomo to prevedli, no, če je v redu, pa izdali tudi v Sloveniji, ker se mi zdi, da je neko nevralgično točko vojaško-industrijskega kompleksa tehnologije in umetnosti probo na nek način razumeti. Tako da zame se je to takrat na tak način začelo. Potem, kaj se je zgodilo kasneje, ne, z samim tem, kar je danes C-Astral, kjer trenutno sem, by the way, v naših prostorih, tukaj v Ajdovščini, je zgodba, ki je spet zelo interesantna, ki bo treba enkrat mogoče malo zanalizirati, ampak spet je nastala iz neke potrebe, ki je bila absolutno vezana na umetniške raziskave na makrolevu. Čeprav tako pogledati, če je neka točka, kjer je C-Astral ideja, iz katere je potem C-Astral kasneje nastal, če jo povežem, je seveda makrolab Avstralija, imeli smo sodelovanje tam z biologi, ki so proučevali migracijo kitov in meni se je dobesedno posvetilo, ko ena žaranca, en dan, ko sem z njimi govoril, ker oni so bili tam na obali, so z nekimi daljnogledi in kamerami to gledali, in sem rekel, fantje, zakaj mi ne naredimo nekega robotskega aviona, to bi bilo enostavno, kakor to, kar vi delate tle z obale, ker ni bilo zelo produktivno, da mu temu reči. Kako boš to, robotska letala, no way, ne. Se imamo enega prijatelja, ki leti, vsake toliko nam pomaga z avionom, pa gre tle s cestno, pa malo štejemo in tako naprej. In tako sem jaz rekel, pismo ni hudič, da ne moramo narediti nekega takega aviona, ne. In tako se je pol začelo. No. In pol sem začel praskati po temu in the rest is history. Pol sem spoznal Nejca in Samota in tako naprej in napisal tisti prvi razpis, kjer smo premagali ostale inštitute v Sloveniji, ki so izdali razpis CRP, centralni razvojni projekti. In tako je v bistvu prišel preko, najprej sem našuntal seveda tle v Univerzi v Gorici Gvidota Bratino na fiziki, da bi mi to preko univerze prijavljali, ker sem vedel, da drugače nimamo možnosti nobenih, ne. In tako je ta zgodba pol nastala. Super. Miha, tebe je ta industrija in ta realni sektor blizu že kot produktnega oblikovalca. Tako da ti to tako rekoč poznaš v drobovje. Ne? V tem trenutku pa pravzaprav vzpostavljaš inštitucijo Navah Society, ki bo skrbela za te povezave sistematično. Nizozemska je seveda drugačna družba od naše, drugače so se razvijali in drugače so se razvili. Daj nam nekaj povej, prosim, o temu, kje vidiš ti te glavne, bom rekel, razlike med nami in njimi? Ja, dejansko, imaš zelo prav, gre se za kulturno-družben kontekst, ki je na Nizozemskem specifičen v tem, da ima nek middle ground, skratka, nek prostor srečevanja, tako idej kot dejavnosti in vsi te različne discipline, sektorji, domene so relevantni predvsem v kontekstu, koliko lahko drug z drugim naredijo nekaj, kar sami ne morejo. V tem sklopu se je recimo pred dobrimi 30 leti, ko so se tako znanost kot umetnost, inštitucije borile za javna sredstva, so politike enostavno rekli, ja, v redu, vam bomo dali denar samo,
če boste družbeno koristni. Skratka, če bo pač nek pek, neka frizerka, nek šofer imel kaj od vašega znanja. Skratka, delite svoje znanje, naredite svoje znanje uporabno. Pri tem je pač treba povedati, da se ni šlo zgolj za neko ekonomsko uporabnost, skratka, kot neke tržne aplikacije, ampak zelo preprosto družbeno koristnost proizvodnje znanja kot take. In v tem sklopu imaš recimo neko nacionalno razvojno agencijo, kot je pač v Sloveniji ARRS, ki ima svojo agendo. In to agendo sestavljajo ne samo znanstvene in pa raziskovalne inštitucije, ampak tudi NGO-ji, kot je recimo Kapelica. Skratka, pač vsi ti akterji se vzamejo skupaj in se eno leto ukvarjajo s tem, kaj so vprašanja, ki so relevantna v družbi nasploh. In v tem kontekstu je pač zelo pomembno to, kdo ima pravico in pa možnost sploh formirati vprašanje. Ne zgolj nek profesor, znanstvenik z nečim dosti abstraktnim, ampak praktično ali lahko nek državljan z nekim problemom predlaga svoje raziskovalno vprašanje. Skratka, kako naj izmerim kemijske vsebnosti v mojem potoku, ali pa kako naj izmerim kvaliteto mojega zraka v svojem okolju, recimo. In na ta način so pač oblikovali neke raziskovalne agende, v katerih pa sodelujejo vsi. Skratka, se ne gre več to, ali je to znanstvenik, ali umetnik, ali je to nek inženir, ampak vsakdo, ki misli, da lahko prispeva k boljšemu razumevanju teh družbenih izzivov, lahko sodeluje v tem procesu in potem se prijavlja te projekte, se oblikuje neke rešitve in tako počasi družba v bistvu napreduje. In tukaj umetnost je pač del procesa. Skratka, umetniki so tisti, ki odpirajo neke mogoče nezaželjena vprašanja, ampak so dobrodošla, ker se jih drugače ignorira, recimo. Zato, da ni pač prisotna zgolj te ekonomski interesi, je pač neka protivtež tudi v umetnikih. In ključno je, da so vzpostavljeni mehanizmi financiranja, ki to omogočajo. In to na zelo lokalni ravni, na regionalni, nacionalni, skratka, vse to se omogoča. Tako da sem pač zato pač mogoče bi pač zgolj zaključil, da se ne gre toliko za neko oblikovalsko izkušnjo ali pa neko umetniško izkušnjo, ampak da se gre dejansko za obliko družbene ureditve, če hočemo, ali pa za nek družben kontekst, ki omogoča tovrstno skupnostno inovacijo, ne pa zgolj umetniško, inženirsko, znanstveno in tako dalje. Misliš, da je ta participatornost, ki jo tako spodbujajo čez te različne mehanizme, izhaja iz te praktičnosti protestantske, ki oni tam živijo že skozi. Nekako se sliši ta utilitaristični imperativ, dajte biti koristni za družbo, kot da umetnost po definiciji ne bi bila koristna. Ja, mislim, tako čist primer Vah, kot inštitucija je v hiši Vah, ki je en najstarejših objektov v Amsterdamu. Pač zgodovinsko je bil to vhod v mesto. Potem se je pač ta mesto širilo in ni bilo več tam kanala, razširil se je trg, začeli so prodajati zelenjavo, meso in tako dalje. In na tem trgu so izvajali tudi usmrtitve kriminalcev. V objektu je pa v bistvu je pa pač ta anatomsko gledališče, anatomski teater, skratka objekt, prostor, kjer so upravljali ene prvih anatomskih študij in pač te kriminalce, ki so jih na trgu pač
kaznovali, so jih potem truplo prinesli v ta prostor in so ga secirali in v bistvu te anatomske študije so bile javne, skratka vsakdo je lahko prišel v ta prostor in je lahko opazoval, se učil pač ta proces. In napis pač na steni je, ne, da če nisi služil družbi v času svojega življenja, boš pač služil po svoji smrti. Ne. Skratka, ta vrednota, da morajo vsi prispevati k temu, da se imamo vsi kolikor toliko dobro, ne, ustvarja kolikor toliko visok skupni standard. In potem posameznik pa še vedno lahko izstopa, ampak nikoli pa na račun drugega. Ne. In zato se pač vzpostavlja ta middle ground, ta srednji prostor, ki pa recimo za razliko v Sloveniji, ne, kjer se vse gradi na razliki. Ne. Skratka, samo da se ne bi preveč približali drugemu, zato ker pač mora biti vsak izjemen in poseben v odnosu do drugega. Ne. Tako da to je dejansko, to je razlika, definitivno. Miha Horvat, mariborska situacija. Mariborska situacija se mi zdi, da je, ne vem, če zvenim krivično, ampak se mi zdi, da stališče cele Slovenije in tega industrijskega bazena, ki je pokleknil, da je izjemen izziv, kjer mi zdaj uletavamo v to sceno z nekimi zelo visokimi pričakovanji o nekih inovacijah za prihodnost in tako naprej, tam pa zelo veliko, bomo rekel, tega industrijskega potenciala se v resnici šele pobira, nekako informira na novo, išče identiteto in tako naprej. Zdaj, zagotovo si imel v pripravi tega projekta, ko smo iskali partnerje in tako naprej, stik z tem realnim sektorjem. Malo povej, v kakšnem okolju pač zdaj vi poskušate tam v Mariboru vzpostaviti ta Future Lab. Ja, Juri, hvala za vprašanje. Okolje, če grem na primer od zadaj naprej in če grem mimo Mihe, kar je Miha govoril o Nizozemski, za Maribor je zanimiva situacija, da smo prvi v bistvu v Sloveniji, če govorimo o teh inovacijah, kjer je nekaj prvega, prišli do te teorije in na mestni ravni sprejeli idejo participatornega proračuna, ki ga pa potem tistega participatornega proračuna nismo izvedli do konca in ga nismo izvedli tudi toliko kvalitetno, kot bi ga bilo potreba, ampak je pa dejstvo, da smo zdaj prišli spet do nove participacije oziroma do novega participatornega proračuna v tem letu. In hočem povedati samo to, da so včasih nekatere stvari tukaj v mestu ob Dravi ali pa tudi v Sloveniji na neki teoretski ravni zelo dobro nastavljene, zelo dobro postavljene, pa nam nekje na praktičnem nivoju spodleti oziroma jih ne izvedemo. In tako isto mi je mogoče, da začnem poskušati odgovarjati na to vprašanje, kakšen je Maribor in kakšna je situacija tukaj. Inštitucija, znotraj katere KONS kot platforma delujemo, se pravi MKC Maribor, že 25-26 let producira mednarodni festival računalniške umetnosti. Se pravi, da se je že v sredini 90-ih, tako kot po vsem svetu, prepoznalo in spoznalo nek potencial ali pa neke nastavke razmišljanj o kritični, analitičnih premislekih o tehnologiji, o znanosti in umetnosti, o tem, kaj prihaja oziroma svet, v katerem živimo. In to je v Mariboru 26 let, ampak mogoče se v teh 26 letih ta festival iz nekega logističnega predstavitvenega polja ni znal premakniti v neko polje bliže izobraževanju, v neko polje bliže mogoče tudi produkciji, ne samo umetnosti, ampak produkciji tudi tega, o čem znotraj KONS-a in o čem danes poskušamo govoriti. Zdaj, seveda je pa, če damo ideji, se pravi, da imamo več teorije kot prakse in temu, da imamo neke dobre momente, ki jih pa ne izpeljemo,
je pri Mariboru seveda jasna tudi tale situacija, da je neko industrijsko mesto, ki se je sesulo ob padcu berlinskega zidu, se pravi, ko je jugoslovanska armada zapustila to mesto, se je izgubilo dosti delovnih mest, izgubilo se je dosti ljudi, nekako smo zaradi bližine severne meje takoj naleteli in srečali neoliberalno kapitalistično logiko na velik korak. Bom rekel sam, kot nekdo, ki je to doživljal kot 15-letnik in nekdo, ki je zdaj v sredini 40-ih, še pravzaprav v tem mestu vedno ne razumem, kaj počenjamo s toliko nakupovalnimi središči oziroma še vedno se nova nakupovalna središča gradijo in je prav neverjetno, da je v mestu manj in manj ljudi nakupovalnih središč in kvadratnih metrov teh nakupovalnih središč pa vedno več in več. In so to na nek način znotraj teorije in prakse v tem mestu neke absurdne situacije. Hkrati, pa zdaj, če se pa vrnem k temu koru svojega vprašanja, kaj pa pomeni to za KONS, za platformo neke sodobne raziskovalne umetnosti, za grajenje mostov za industrijo in tudi z univerzo, ki je v tehničnem smislu tukaj v mestu zelo razvita, pa spet pridemo do neke situacije, kjer je ogromno enih osamelcev, ogromno enih, tako da je mogoče tudi MFRU, tako da je mogoče, so neka podjetja, so neki umetniki, neki osamelci, neki posameznici, ki stvari zgradijo na fenomenalni globalni ravni, ampak se jih mesto in sama okolica v bistvu niti ne zave, jih mogoče niti ne razume, jih niti ne zna sprejeti, ne zna participirati z njimi, verjetno ni nekako senzualizirana in sposobna sprejeti nekih takih stvari in zelo hitro postane to neka v kot potisnjena skrajnost, ki mogoče v neki drugi resničnosti, ki ni ta majhen kraj ob reki Dravi, se pravi, da v nekem globalnem sistemu zelo dobro preživlja in je inovativna in nova, je pa mogoče tu v razmišljanju tega mesta majhna in nerazumljiva. Zdaj, mogoče toliko za to vprašanje, začetek je bil zelo kompleksen in ja, mogoče se k neki kolektivnosti, participaciji, vsemu temu še vrnemo kasneje, ne? Ja, zagotovo. Ne, saj sem nekako mislil, ne zato, da bi Maribor izpostavil kot nek zelo, bom rekel, pereč ali pa kritičen problem. Mislim, da je simptom celotne države tam zelo izražen, ne. No, jaz bi vseeno zdaj prišel na drugi del, na drugi sklop teh naših vprašanj in predvsem to, nekako imamo umetnike, imamo firme, imamo to prebojno moč v teh nekih posameznikih, čeprav daleč od tega, da bi to bila vrednota in prepoznano v mainstreamu kot nekaj, k čemur je treba slediti. Vseeno se mi pa zdi, da je treba gledati širše v nek mednarodni prostor. Danes je tako rekoč vsak kotiček tega sveta umaknjen na en klik in v resnici moramo razmišljati zelo na široko. Tako da zdaj bi odprl to temo, na kakšen način metodološko vstopiti zdaj v ta proces vključevanja umetnikov oziroma prenos umetniških ideacij v procese inoviranja, kako zagrabiti to odgovornost in tudi kako poskrbeti, da se stvar nekako pelje in izpelje na tak način, kot nam etika veleva, ne. Zdaj, tisto, kar se nam kaže skozi druge evropske projekte kot kritično je, na kakšen način vključevati ljudi v te procese inovacije, ljudi iz kreativnega sektorja, ne. Zdaj, recimo v primeru STARTS, to je Science Technology Arts, platforma, ki je financirana pač strani Evropske komisije. STARTS pomeni Science Technology Arts, zloženo skupaj. Metoda, ki so jo oni ubrali, je metoda rezidenc, kjer se na razpis prijavijo umetniki, oblikovalci, arhitekti, ljudje iz kreativnega sektorja, ni rezervirano samo za umetnike. In na drugi strani se prijavijo
podjetja z realnega sektorja, potem se poiščejo pari, ki nekako vidijo interes v medsebojnem delovanju in potem se pošlje umetnika na lokacijo, tam ustvarja svoje umetniško delo in ideja projekta Starc je, da če v tem procesu tega umetniškega ustvarjanja tam v podjetju ljudem proradi, kot se reče, naredi klik, se jim posveti žarnica in skozi njegov art thinking nekako uspejo proizvesti nek miselni preskok, je to. Druga metoda je nekako bolj ciljana, bolj merjena, bolj natančno merjena. Tam je recimo povezovanje podjetij in umetnikov za nek točno določen projekt, za reševanje nekega izziva, ki ga podjetje ali pa mogoče zelo lokalna skupnost, če gre za družbeno inovacijo, povabi tega umetnika ali pa povabi ta nek lab in skupaj potem poskušajo vzpostaviti nek proces inovacije in skozi ta proces inovacije, skozi ta nek dizajn, ki je neka sistemska rešitev, skupaj oblikujejo nek možni scenarij, nek možen produkt. Zdaj, tako je, če hočemo recimo mi postaviti nek sistem in če mi v bistvu temu realnemu sektorju ponujamo to storitev, koga imamo v mislih, ko ponujamo to storitev. Zaradi, ker dilema je taka, da recimo mi ponujamo, neko umetnico ali pa nekega umetnika in takrat, ko oni to rabijo, ta umetnik in umetnica recimo nima časa, zaradi, ker je pač tako dobro, da ima rezerviran svoje kapacitete za par let naprej in seveda mi ne moremo ponuditi te povezave in smo obsojeni potem na nekoga drugega, ki ni tako primeren, ali pa neko drugo, ki ni tako primerna. Spravi, tukaj nam že pade ta neka zanesljivost, ki bi jo lahko imeli. Potem, recimo, en od takih problemov je, ko pride do teh srečanj, do teh inovacijskih procesov, je, da ljudje govorijo čisto različne jezike. Ne mislim to v smislu angleščina, nemščina, latviščina in tako naprej, ampak način, na katerega umetniki delujejo, razmišljajo, ustvarjajo in tako naprej, je bistveno različen, kot je pristop recimo nekega inženirja, ki je zelo tako problem solving oriented in je no bullshit po najkrajši poti do neke rešitve. In še tretje vprašanje, ki ga mečem na mizo med vas, je ali ima smisel, da mi vseeno proizvedemo nekega katalizatorja inovacij, ki nima svoje umetniške kariere, vendar način nastajanja umetniškega dela zelo dobro razume in nekako iz različnih zgodb, od različnih umetnikov lahko potem v procesu inovacij prispeva ta art thinking, o katerem se pogovarjamo zdaj že več časa, nekako prenese in doseže ta preboj in opozarjanje na te neke imaginarne svetove, skozi katere vzniknejo pač neka povsem nova vprašanja, ker pač merijo na te imaginarne svetove in iz teh svetov je seveda ta naša realnost videti drugače, zato odgovori na ta vprašanja lahko zelo zanimivi in vodijo k inovacijam. Zdaj, jaz bi kar Miho vprašal, ki ima kot roke v Lavorju, ti se zdaj ukvarjaš, Miha Turšič, s temi vprašanji tam na Vahu. Kako bi ti to postavil, da bi funkcioniralo v tem nizozemskem kontekstu? Ja, v bistvu na tem področju ne bi samo v nizozemskem, ampak nasploh evropskem, kjer so pač investicije v raziskave in razvoj umestile
v zadnjih 5 letih uspele umestiti umetnika v te procese. En večjih problemov, kot si tudi dobro identificiral, so pač te različni jeziki, različne pričakovanja, različne izhodišča, iz katerih pač vsi te deležniki izhajajo. In v bistvu zato v to fazo pred rezidenco oziroma pred neko intenzivno sodelovanje uvajamo neko, tako bom rekel, skupno identificiranje izhodišč, skupno identificiranje problemov, izzivov, nekih pomislekov, zato da se še preden se sodelovanje začne, tako inženirji kot znanstveniki, kot umetniki približajo in poiščejo neke skupne interese ali pa neka skupna izhodišča. In ko imaš ta skupna izhodišča definirana, sodelovanje veliko lažje stečejo in se tudi veliko lažje, tako bom rekel, na hitro začne in hitro prihaja do nekih rezultatov. Pač te rezidence počasi v bistvu vključujejo, tako bom rekel, neko raziskovalno fazo, eksperimentiranje, prototipiranje in na koncu nek produkt. In težko bi rekel, da je ta končni rezultat vedno umetnina. Definitivno je neke vrste inovacija, je nek nov uvid, neko novo razumevanje, pač različni končni rezultati so in delno lahko zafunkcionira ali kot umetnina ali pa kot, ko bom rekel, ta art-driven technology, skratka tehnologija razvita skozi umetniški proces. Marko, pač če gremo čisto na začetek. Če gremo čisto na začetek, nisi rekel, da najprej evidentirate problema, ampak s kom? Koga povabite zdaj v to? Na kakšen način vi pravzaprav poiščete te ljudi, te umetnike? Jih nekdo iz vaha išče ali kako zdaj ta, bom rekel... Pač konkretno, konkretno govorim o platformi Start. S tem trenutkom imamo pač 2 do 3 projekte, 2 sta bolj raziskovalno inovativna, en je sicer malo bolj komunikacijski. Recimo pač imamo projekt, kjer se ukvarjamo z robotiko, z pač naslednjo generacijo industrijskih robotov, bolj konkretno, skratka robotov v proizvodnih procesih in pa recimo v gradbeništvu. In pač izzivi so, kako tehnologija zaznava okolje, kako delavec in robot skupaj delata nek proces in umetniki so pač vse te stvari se že dotaknili, so se s tem že ukvarjali. Imamo umetnike, ki uporabljajo robote za to, da pač skupaj z njimi rišejo in se ne gre več za to, da robot ponavlja za umetnikom, ampak skupaj ustvarjate pač neko umetnino in skozi to se inženirji učijo, kakšno tehnologijo umetnik potrebuje za to, da pač doseže nek rezultat. Tako da dejansko jih damo skupaj za mizo in se pogovarjamo o zadevah. Imamo intervjuje, imamo pač neke brainstorminge, skratka pač vzameš si čas za to, da pač do tega prideš. In ključno, kar je tukaj za izpostaviti, je to, da če so znanstveniki plačani za svoje delo, si tudi umetnik plačan za svoje delo. In to niso, moram poudariti ta finančni del tukaj, ker pač v Sloveniji je umetniška produkcija, tako bom rekel, od 1000, 2000, 5000 evrov je že velik znesek. Ko govorimo o teh, recimo, Starts projektih, je pač rezidenca v vrednosti 20, 30, tja do 50 000 evrov, kar pomeni, da umetnik lahko 1 leto ali pa 2 leti živi od tega in se res posveti eni taki nalogi in je enakovreden partner v procesu. Tako da že skozi to se pač vidi, da se gre za nek resen odnos. No, ampak kako lahko recimo en umetnik žrtvuje 1 leto svojega umetniškega dela za eno tako sodelovanje? Ne vem, če se gre za žrtvovanje, zato ker v procesu razvije stroj za proizvodnjo umetnosti. Razvije neko
tehnologijo, ki jo uporablja v svoji umetnosti. Lahko pač, tako rekel, ima definitivno, pač, imamo primere, mislim, že vaš primer z Zoranom, ne, kjer je pač v sodelovanju z Kambičem razvil inkubator za snemanje pač razvoja teh nevronskih celic. Ne. Skratka, skozi ta skupni effort, ne, se razvijajo orodja, se razvijajo neke tehnologije, ki jih potem umetniki uporabljajo za svoje zadeve, inženirji pa za svoje. Ne. Skratka, tudi pač te eksperimente, pač to zdaj, ki delamo z industrijo, isti robot, isto tehnologijo bojo uporabljali v proizvodnih fabrikah in pa umetnik, kom rekel, na odru. Ker konec koncev vsi uporabljamo računalnike, vsi uporabljamo praktično dosti podobne tehnologije, samo vsak na svojem področju. Miha Horvat, tebe bi rad nekaj vprašal. Ne? Ti si prakticirajoči umetnik, hkrati pa tudi v tej gig industriji še kar udeležen, ne? In imaš to izkušnjo s tem, bom rekel, outsourcanjem, ne? S tem, da te nekdo zaposli za neko stvar. Seveda, če si dramaturg, je itak to že tako rekoč druga oblika umetniškega ustvarjanja, ampak mi smo se spoznali že davno, tudi recimo, ko smo delali za Gazele, takrat nek dogodek in tako naprej. Ne. Zadnjič na pogovoru z umetniki si dejansko nekako nastavil to vprašanje vsem njim pa vsem nam, ne, o tem, kako zdaj kaj si oni mislijo o tem. Ne. Pa mene pa zanima, kje ti vidiš recimo tako res kot iz terena, ne, kje so največji problemi, kje so največji izzivi tukaj? Za umetnike in za nas, producente, in za ta policy, ki ga nagovarjamo. Jaz mislim, da več nekih nivojev ali pa več nekih vprašanj se odpira. Prva stvar se mi zdi, je to vprašanje kolektivnega dela in tega, kako sploh ljudje različnih disciplin, različnih resničnosti sodelujejo med sabo in kako je to postavljeno, kako je to dramaturško izpeljano, kako se to vodi. In se pravi, na eni strani govorimo, ali so na eni strani neki okviri, neki cilji, ki jih želimo doseči, na drugi strani pa seveda, kako se boriti za ta naključja, napake, ki so nujno potrebne, da se stvari izpelje in izvede. Ob kolektivnem delu je seveda vedno vprašanje teh posameznic v tem kolektivu, te interdisciplinarne logike, koliko se oni zavedajo samih sebe, meja svojega jezika oziroma meja tega, kar vejo, kaj poznajo. In iz tega, ker se zaznajo neka brezna razlike med nami, da se iz teh razlik in iz teh brezen začne črpati in da se na njih v bistvu gradi tista nova zgodba, tista nova odprta zgodba, ki lahko pelje proti inovaciji. Na tretji strani bi tudi rekel, da je to neka zavedanje, skupno zavedanje neke realnosti, neke situacije, znotraj katere smo. Ker to, kar je Miha za Nizozemsko govoril in pripovedoval o robotu, ki se ga bo uporabljalo v umetniške namene in na drugi strani v industrijske namene, je v bistvu podobna zgodba, ki jo profesor Vojko Pogačar, ki je deloval kot slikar znotraj univerze tukaj v Mariboru, na oddelku za robotiko, kjer so laboratorije in inštitute vzpostavljali, in ker je on vedno skozi umetniško razmišljanje, skozi art thinking, kot mu pravimo, pripeljal zgodbe tako daleč, da jih je in industrija in univerza uporabljala, ampak potem se je vedno to umetnost preskočilo in je seveda kot bi rekli, se sledilo denarju in temu, zakaj so stvari potrebne. Se pravi, zdaj ob kolektivnosti, ob neki zavedanju interdisciplinarnosti in te realnosti, se mi zdi, da so to mogoče neke izmed točk, ki jih zdaj tukaj na hitro bi se jih dalo našteti. Zdaj, kar se pa nekako mojega preskakovanja in teh različnih pozicij v različnih zgodbah tiče,
Je pa stvar taka, da moja slovenska realnost, in mislim, da je to tudi realnost marsikaterega globalnega, prekernega, nomadskega umetnika, je to realnost ene multidisciplinarnosti, enega multitaskanja, ki se ga človek mora naučiti. In potem je spet samo vprašanje tega tvojega zavedanja, kje se ti, bom rekel, znotraj nekega stroja, znotraj nekega pogona, znotraj nekega kolektiva vidiš in na kakšen način lahko ti temu kolektivu, temu pogonu nekaj dodaš humanističnega, nekaj, kar ima veze z neko etiko, z nekim časom, z nekimi potrebami, na katere v bistvu bi morali v takih zgodbah odgovarjati. Ne? Marko, prej si že nastavil to zgodbo s C-astralom, ne, in skozi to je jasno, da tukaj ni dileme, kaj je bilo prej, kura ali jajce. Ne. Najprej je bila kura, potem je bilo šele jajce. Ne. To je zelo jasno. Vseeno, ne, pa imaš zdaj še kar veliko ekipo na C-astralu, ne. In kako je zdaj, recimo, ta ekipa, ki so sami inženirji, verjetno imaš tudi kakšnega znanstvenika, pa verjetno si pa edini umetnik v ekipi, ne? No, ja. Koliko od tega umetniškega je zdaj tukaj še zmeraj, a veš, dovoljenega? Glej, to je dobro vprašanje, ne. Bom rekel, da seveda se je ta spomin, ne, institucionalni, ne, pač vseeno je ta zgodba zdaj že ima več kot 10 let, se je seveda zgubil, ne, v enem trenutku. Zdaj smo se preselili v nove prostore in nekako kar naenkrat seveda so se pojavili vprašanja, kje pa je tisti prvi avion, ki smo ga naredili kot umetniški, ne, dajmo to zdaj tle obesiti v lobiju, ne, in ga bomo. Tako da bomo oživili spet to, na nek način ta spomin, se mi zdi, ne, že skozi to, že skozi sam objekt in skozi samo to zgodovino. Je pa tako, glej, tudi ko sem poslušal Mihata oziroma oba Mihi, ne, kako se sklanja Miha, obe Mihi, in tebe sem seveda pomislil na en moment, ki se mi zdi tukaj ključen, ne. In to je, da gre, govorili smo o jezikih, o razumevanju in tako naprej. Jaz mislim, da tukaj gre za en zelo preprost, v resnici princip, ki pa seveda je zelo, zelo težka stopnica za jo preseči, ne. In ta princip je v bistvu nekaj, kar jaz razumem kot neko osnovno, temeljno, transdisciplinarno izobrazbo. Včasih smo temu rekli, ne, z Draganom sva dostikrat to pregovarjala, pa verjetno Miha tudi kdaj bil zraven, Turšič, ne, da je danes zelo dosti umetnikov, ki lahko znanstveniki relativno informirano debatira, pa bom tle dal še inženirje, ne, ampak znanstveniki relativno informirano debatirajo o kvantni fiziki, ne, kot enem izmed temelju pač sodobne znanosti in kozmologije in tako naprej, ne. Da pa je zelo malo znanstvenikov, ne, ki bi seveda se spustili v eno zelo težko debato o, dajmo reči, če bomo tako konzervativni, ne konzervativni, pazi, ne, bomo rekli, težko debato o suprematizmu, ne, ker je pač časovno ekvivalenten pač v tistem momentu, ne, in v 20 letih, ne. In skratka, jaz mislim, da je tukaj ta problem in tukaj je pač ta problem, ki ga jaz vidim tudi, ki je pa vezan direktno na izobraževalne sisteme in na sisteme vrednot v družbah, ne. In recimo, na konkretno vprašanje, pa tukaj zdaj ni mojih kolegov več, ne. Ja, je par inženirjev, ki so zelo, zelo firčni, kako je cela ta zgodba nastala in jih to zanima, ampak se bojijo vprašati včasih. Jaz sem to zvedel potem, da zbirajo članke in tako naprej iz časopisov in probajo razumeti, kaj ta Marko počne in tako naprej. In tukaj ne smemo pozabiti, je tudi v bistvu tudi Nejc Stroš konec konca kot arhitekt, ne, mislim, če pogledaš njegovo diplomo, je njegova diploma pač
direktno vezana na pač vesoljsko arhitekturo in skratka, tle se gibljemo po enih pač liminalnih zonah znanja in razumevanja, je pa tudi res, da je seveda na podjetju dostikrat tako, da pač je nek bottom line, tisti, ki je najbolj pomemben, za dosti ljudi in ne razumejo, da je treba mogoče pač gledati stvari malo širše. Ampak jaz mislim, da tukaj gre za eno izobrazbo, ki je osnovna. Pa ne govorim zdaj, da je kaj narobe s tem, ker mislim, da ni nihče tukaj zares dejansko odgovoren za to stanje, da je to v bistvu eno zelo kompleksno, zatečeno stanje na globalnem nivoju. In niso to preprosti izračuni, zato tudi imaš v bistvu dostikrat situacijo, kjer, ko se zgodijo ti premiki, ki smo jih tudi videli, se pravi to, kar je Miha omenil, kar nekaj zadnjih 5 let, jaz bi rekel celo več kot 5 let, je pač ta art science, pa prav art science pač v evropskem kontekstu je zaživel do neke mere in seveda vidiš, da potem seveda te velike inštitucije bodo takoj se zainteresirale samo za nekaj, kar je že prepoznano, in pač tistih par umetnikov, ki imajo na nek način ta currency v tem svetu pop kulture skoraj da umetniške, sodobne umetnosti, kot so na primer kolegi Olafur Eliasson, pa recimo Tomas tudi Saraceno in tako naprej, ki so zlahka razumljivi neki širši publiki v tej svoji relativno, bom rekel, benigni aktivnosti, ki je sicer zelo konceptualno precizna, ampak še zmeraj zelo, zelo razumljiva in verjetno je to dobra umetnost, jaz ne vem, ampak recimo meni je dosti bolj blizu en kompleksen umetnik, mehanik, elektronik, kot je recimo Dimitrij Morozov ali pa Ralf Becker, kot druga dva kolega, ker se ukvarjajo bolj fundamentalnimi procesi. In tukaj mislim, da je, ali pa en Andy Gracie, ali tako naprej. Skratka, tukaj mislim, da gre za eno točko izobrazbe in tle to je zelo težek premik, ampak vreden, da se borimo za njega. In recimo, če pogledaš, dobro, bom zdaj nehal, da ne bom zdaj. No, če smo že pri vrednosti, jaz bom kar skočil na ta zadnji kompleks, ki nas čaka. V bistvu je, mi zdaj modrujemo tukaj že celo uro in mislim, da bi lahko bili tukaj en teden in še bi si imeli kaj zapovedati. Zato kar tak res radikalen preskok in točno to bi si želel slišati. Kako te presežke, ki so jih umetniki, ki jih je ta umetniški svet sposoben ustvarjati in vključevati v procese nekega boljši jutri, kako to res dobesedno monetarizirati? Kako ustvariti ta trg? Zdaj vemo, da je največ prelomnih inovacij nastalo s pomočjo javnih financ. Mi smo zdaj javno financirani, zdaj smo zagnali cel ta pogon. In a je to? Ali je recimo možno, tako kot so oblikovalci, pa arhitekti, pa mogoče še kateri drugi uspeli recimo te neke svoje delovne procese kompartmentalizirati, jih odtočkovati in potem recimo skozi to strukturirati račun, ki ga izdajo, potem glede na to, kaj so recimo opravili za določenega naročnika. Ali se vam zdi vseeno recimo ta koncept tega katalizatorja inovacij, ki bi ga mi lahko izobrazili kot nek interfejs med nami in njimi, zdaj če tako grdo rečem,
in ki bi skrbel za to, da stvar, bom rekel, teče, je pa relativno lahko potem to monetarizirati kot neko svetovanje, za katerega spet obstajajo neki ceniki in tako naprej. Glede na to, da za katalizator inovacij smo naredili kompletno metodo tega challenge laba, teh 10 korakov, po katerih naj bi se oblikovalo proces inovacije in ki ga ne bomo, pač žal nimamo časa zdaj predstavljati tukaj. Ne? Zdaj, ne vem, mogoče Marko, kar ti, ki si že bil na vrednosti, ne, kako je zdaj ta, a veš, ti si oboje tukaj noter, ne, kako si, recimo, to me zelo zanima, ne. Samo mogoče indiskretno vprašanje, ampak kako si ti plačan znotraj C-Astrala? Sem vem, da se pa ne sme, da to... I could tell you, I would have to kill you. To ve slovenska davčna uprava, veš? Ne koliko, ne, ampak a veš, kako je potekal točno ta, ne, o vrednosti govorimo in o vrednotenju, a ne? Ja, glej, zelo preprosto. Mislim, na začetku je dejansko ta cela zgodba živela od umetnosti. Javne finance. Absolutno, absolutno. In šele po pač tem inkubacijskem obdobju, ko je pač podjetje zaživelo in smo začeli kar naenkrat najprej prodajati znanstvenim inštitucijam, potem pa tudi komercialnim in tako naprej in potem na koncu tudi državnim, ne, smo pač nastopili na nekem globalnem trgu in zdaj pač podjetje v 70 državah sveta prisotno, ne. Ampak to je kompleksna operacija. Je pa dejstvo, da smo tudi vsi, ki smo podjetje ustanovili in tako naprej, nekaj na koncu od tega imeli. Mi smo tudi en kos podjetja prodali, zdaj je eni japonski firmi in tako da tle je, a veš, seveda na koncu čisto okej, pač situacija v tem smislu, ne. Je pa dejstvo, da tukaj pač od tega je v nekem trenutku živi 25 družin in tako naprej, tako da to ni hec, ne. No, kaj bi bil tvoj nasvet zdaj? A veš, za neko sistemsko rešitev, recimo? Absolutno, glej, če pogledaš genezo, ne, ja, najprej je bila kokoš in tako naprej, ampak to se je zelo rizomatično dogajalo, ne, ker je pač bilo to paralelno, ne, a veš, ljudje so tudi, ki so delali na tem, kar je kasneje bil C-Astral, so delali za projekt Atol, ne. Oni so bili zaposleni na Atolu in delali umetniške projekte z mano. Mislim, to ni zdaj, da je to kar naenkrat tako nastalo, ne. In šele potem, ko smo v bistvu prvi velik znanstveni tehnološki razpis dobili za univerzo, smo potem, mislim, ves denar je šel v tehnologijo, ni šel v ljudi konec konca, ne, mislim, to je treba povedati. Tako da, to inkubacijska doba, a veš, realna, ne, od prvih nekih projektov je trajala toliko, kot je zdaj firma, ne, se pravi, 10 let se je to kuhalo in na nek način dogajalo in potem naslednjih 10 let je potem dejansko prišlo do, tako da ti procesi so zelo, zelo počasni bili. Ampak moj nasvet je, mislim, preprost, ker je kompleksen zaradi tega, ker teh mehanizmov ni, ampak ravno to, kar zdaj preko konca probamo delati, verjetno je en izmed modelov. In če ga primerjam recimo tudi tako z tem, kar se dogaja v Združenih državah, recimo na univerzi, kako inovacije potekajo tam, gre seveda, ti vedno rabiš nek inkubacijski pristop, tudi finančen, ki ni treba zdaj, da je ogromen, more pa biti tak, da ni to mezda, ne. Problem, o katerem je govoril prej Miha Turšič, ne. Da so da je tako za ljudi, kot tudi seveda za tehnološke presežke dovolj investicije, da lahko iz njega nekaj rata. Koliko je to riskantno, to se da verjetno izračunati. Jaz mislim, da je dosti manj riskantno kot klasičen v bistvu
venture, rizičen kapital, se pravi venture financiranje startupov. Mislim, da gre tukaj za dosti večji izplen na koncu, gotovo. Je sicer tudi en številka dosti manjša, ker takih primerov ni dosti in ni dosti po celem svetu, ampak mislim, da je tle v bistvu se da to lepo zračunati in mislim, da je sam efekt. Jaz z Astral sem vedno najbolj, sem srečen, ker sem šel to zračunati, da je Astral dal dosti več na koncu že v proračun, kot je prejel v zgodovini svoje. In to je tako dober občutek, a veš. Se pravi, nekaj smiselnega se je tle v tem smislu zgodilo. In tako da ja, mislim, da ravno to je moj nasvet, da v bistvu identificirali smo vse relativno pravilno, se tudi konc je tako nastal, iz vseh teh desetletnih pogovorov, Jure, konc koncev od konca 90-ih naprej, ko smo pač začeli o tem govoriti. Jaz o temu, da bi se, veš, bom rekel, moralistično do tega opredeljeval kot od nekega problema neoliberalnega in tako naprej, se od tega pač odmikam ravno v tej točki, ker nočem, da je to, da se na te stvari pogleda z nekim anarhističnim point of view. Ker čisti anarhistični point of view mora potem temeljiti na temu, da ti ne moreš davkoplačevalskega denarja za nič vzeti. A veš, lomjat, ja hoču s vami strojiti, njet. Ne gre. Skratka, tle je treba biti zelo jasen. In jaz mislim, da je ta investicija v to potrebna, da ta investicija je relativno majhna, če pogledaš vse ostale investicije. Vsi, ki smo kadarkoli bili udeleženi, pa ne govorim tle samo o Sloveniji, nasprotno v Sloveniji niti ne poznam tako dobro situacije, vemo, da nek ekonomski direkten izplen recimo iz investicij v znanstveno raziskovanje in tako naprej je zelo dolgoročen. To so perspektive, ki prinašajo rezultate v 20-30 letih. Vsi vidijo te velike projekte, kot je Apollo in tako naprej, kot primer, gledaj, v 10 letih, ampak če pogledaš investicijo kot procent ameriškega bruto domačega proizvoda v 60 letih, vidiš, da je bila enormna. Skratka, ni to so velikanske investicije, so potrebne za take velike premike. In tle mislim, da moramo samo pogumno naprej in da v resnici ne smemo se pač razočarati, če zdaj iz tega ne bo 10 strašnih zgodb, ampak če nastane ta ena ali pa dve, glede na investicijo, ki je relativno zelo nizka, potem smo naredili svoje. In mogoče bojo ena ali pa dve vrnile v proračun ves denar, ki ga je pač ta zgodba dobila. In mislim, da tako tudi to nastaja. Drugo, kar pa jaz res bi položil na srce, mislim, najprej sebi, pa vsem, ključ je v izobraževanju. In tukaj ne govorimo o visokošolskem, ampak govorimo o res temu tudi, kar je konec koncev Kersnikova spoznala zelo zgodaj, z rampo in tako naprej. Ključ je v izobraževanju na nivoju osnovne šole in srednjih šol. Tam mislim, da se vsi odgovori skrivajo za boljšo prihodnost ali pa pač Mad Max situacijo. Zdaj, Miha Horvat, zelo na hitro. V Mariboru smo začeli dejansko točno s tem. V bistvu vidimo neko novo generacijo ljudi, ki razmišlja na en drugačen način in poskušamo vgraditi neke vrednote, ki bi jih pripeljale v nek mindset, ki bi bil sposoben stvari videti v taki veliki perspektivi. Mogoče
samo en hiter feedback, ne, kakšen občutek imaš iz terena, prav tako. A se ti zdi, da bomo uspeli zagnati to sneženo kepo? Ja, jaz mislim, da to ni vprašanje, a bomo. Jaz mislim, da jo že zaganjamo in snežna kepa se že vali. Zdaj, pri celi zgodbi bi štartal tu, kjer je Marko zaključil, in ja, ključ je to izobraževanje, ker samo skozi izobraževanje bomo prišli do glav, ki bojo kritično in analitično znali pogledati in na znanost, in na umetnost, in na tehnologijo, in na družbo. Samo na takšen način in to v platforma in zgodba v Mariboru in v državi ima v svojem konceptu zgrajeno, tako kot je Marko rekel, temelji na srečevanjih, pogovorih tega, kar spoznavamo že od 90-ih in opazujemo in se učimo od povsod. In mislim, da je v tem ključ, da pridemo do senzibilizirane publike, da pridemo do novih inženirjev, do novih konceptualistov, tudi do novih profilov ljudi, ali so to katalizatorji ali producenti, ali na nek način, bom rekel, kakorkoli jih imenujemo, ampak do ljudi, ki imajo znotraj sebe neka očala, ki znajo z različnih zornih kotov pogledati na stvari in ki so sposobni te stvari v nekih ekipah narediti. In mislim, da samo iz nekih teh semen, ki smo jih zdaj tudi v seme, ki je vrženo v Mariboru, stvari rastejo, se razvijajo. Pred 2 dnevoma so cele družine na spletnih delavnicah lotale in sestavljale mikroskope. Se pravi, govorimo o tem, da se v nas sliši, da moramo biti prisotni, kvalitetno delo in dobri koncepti, pa mislim, vem, da so na naši strani. In samo nekako odprto je treba pristopiti do tistih deležnikov, ki jih potrebujemo, da se bo zavedalo tega, kar prinaša, kar se razvija in oziroma da se to dan danes potrebuje. Miha Turčič, mi govorimo tukaj zdaj, šli smo čez denar, ne, in v bistvu smo ugotovili, da zdaj mi tukaj pravzaprav sejemo, nekaj, kar naj bi pognalo in kar naj nas bi pripeljalo do nekih poklicev prihodnosti v zelo nekem emancipirani obliki. Zdaj, tako, povečam je občutek nevara, ampak ti poklici prihodnosti v Sloveniji oziroma v tej neki regiji se mi zdijo za neko dimenzijo prihodnosti bolj oddaljeni, kot zgleda prihodnost na Nizozemskem. Pa zdaj, če mi recimo poveš ta Future of Work, pa nasploh, kako je ta mehanizem, ki so ga tam postavili, ukalkuliral ta, bom rekel, te finančne tokove, ta socialni mir, kako tukaj umetniki lahko živijo od svojega dela na tak način, da si lahko privoščijo 1 leto recimo raziskovati in razvijati orodja in materijale za svoje ustvarjanje naprej. Mislim, to je luksus, ki ga pri nas ne poznamo. Tudi artistic research je nekaj, kar je tukaj še zelo v povojih in v resnici ga sploh, rekel, uradno z njim ne operiramo. Tako da to bi me zanimalo. Se mi zdi, da ste en korak pred Slovenijo in me zanima, kako izgleda ta korak. Najprej bi sam naslovil to temo prihodnosti. Skratka, prihodnost ni neka točka tam daleč, do katere se približuješ, ampak prihodnost je nekaj, kar delamo sami. Skratka, s svojimi aktivnostmi gradimo prihodnost. To je pač, ko to razumeš, potem to ni več nekaj abstraktnega, ampak vidiš, da so pač način delovanja, način aktivnosti gradi pač to, kar bi rad dosegel, pač nek cilj. Zdaj, tako Marko kot Miha sta omenjala
izobraževanje. Jaz bi pa mogoče se bolj osredotočil na proizvodno znanje. Skratka, kdo ima možnost proizvajati novo znanje, ki potem gradi prihodnost. Ne? In večino proizvodne znanja pač je zelo institucionaliziranega. Skratka, univerze, industrija, država, vsak pač ima neko svojo agendo. In tukaj v tem kontekstu bi izpostavil pomen tega tretjega sektorja. Skratka, nekaj, kar je emancipirano od vpliva politike, od vpliva nekih znanstvenih, umetniških inštitucij in pa vpliva industrije. Hkrati pa omogoča neko osamosvojeno ozemlje, da vsi oni participirajo. Skratka, ne gre se zgolj za participacijo posameznikov in države, ampak tudi industrije, tudi države, in da imajo pač neko nevtralni prostor, kjer lahko eksperimentirajo, inovirajo nove oblike, ali tehnološke, ali družbene, ali produktne, tržne, kakorkoli. Zato, ker ta tretji sektor omogoča nekaj, čemur se v bistvu reče sofinanciranje tega nekih agend. Skratka, recimo v primeru Vaga govorimo o eni tretjini strukturnih sredstev, eni tretjini nacionalnih in lokalnih sredstev, eni tretjini evropskih sredstev. Skratka, ne gre se za to, da eno zaledje skrbi za vse skupaj, ampak da je pač neko sodelovanje, neka in participacija in sodelovanje različnih virov, kjer pač ta tretji sektor dejansko služi vsem njim, oziroma včasih enemu bolj, včasih drugemu bolj. In ko se deli ta, lahko rečem dobesedno strošek, se ta strošek, se v bistvu investicija množi. Pač v tem našem primeru investicija prihaja iz Evrope, iz države in se oplemeniti tako za ene kot za druge. In na ta način je v bistvu recimo inštitucija kot je VAK, ki je pred dobrimi 25 leti začela podobno kot Kapelica in Ljudmila in pa Atol, recimo kot nek medijski laboratorij. Danes je to inštitucija z 60 zaposlenimi in pa mislim, da nekih 4 milijoni prometa. Plus na to vprašanje, kako vrednotiti delo teh ljudi, je pač, način, kako mi to rešujemo, je dobesedno tarifa, ki je, kom rekel, znana na evropskih projektih, znana na nacionalnih projektih, znana na tržnih, komercialnih projektih in se dejansko giblje pač dosti fiksno od nekih 30-40 evrov na uro, pa tja do dobrih 100 evrov na uro. In s tem v bistvu to, kar kot inštitucija omogočamo in prodajamo, je pač znanje in pa proizvodnja novega znanja. In kot ti omogočaš, da nek posameznik, nek umetnik, nek prebivalec pač sodeluje v tem procesu, pač postane del ekipe in se v bistvu s tem ukvarja. Tako da pač jaz dejansko vidim pač možnost pač tega tvojega vprašanja, kako financirati te agende, je v tem vmesnem prostoru, v tretjem sektorju. Tukaj je pač vidim rešitev, tudi v Sloveniji. Ok, nekako smo predrcali do konca, zelo zanimivi pogovori, mislim, škoda, ker pač imamo tak format, ampak tak je, ne. Mislim, da imamo eno vprašanje, a nam ga režija lahko da na ekran. Petr sprašuje, bi moral takšen katalizator inovacij ščititi umetnika napram industriji skozi poglobljeno empatijo, razumevanje oziroma poznavanje obeh. Razumevanje in razporejanje vzvodov moči. Bi se s tem nemara zažrl budžet ene ali druge strani, morda svojo vlogo oziroma pozicijo postavil v obljubo tolikšne dodane vrednosti, da bi šlo vsem na bolje.
imeli, dobili bi več, pa ne nujno samo v dizajnernem smislu. Ja, to je seveda točno to vprašanje, ki nekako visi nad vsemi nami. Dejansko smo skozi projekt MAST, ki ga vodi Akademija umetnosti v Novi Gorici, in skozi projekt Interreg čezmejnega sodelovanja z Italijo, kjer je tudi Novogoriška akademija, pa tudi Kersnikova, seveda v obeh. Nekako smo skušali nastaviti to, oziroma nekako smo se metodološko lotili reševanja točno tega vmesnika, ki bi nekako poskušal ustvariti ta prostor vmesnosti, o katerem je, če sem prav razumel, govoril Miha Turšič ravnokar. Malo bi se še moral verjetno poučiti, kaj ta tretji sektor pomeni in kako je, bom rekel, finančni model za ta tretji sektor narejen drugače kot recimo to, kar imamo pri nas, ki imamo tudi financiranje recimo iz lokalne skupnosti, iz države, pa seveda iz Evrope. Zdaj, v Ameriki je to malo drugače, kjer so seveda tudi fundacije z nekim svojim zasebnim denarjem, pa tudi cel ta militaristični kompleks, ki je verjetno paradržaven s svojim denarjem. In kako zdaj vzpostaviti ta tretji, kako rekel, to neko vmesnost, ki bi imela to neko notranjo logiko, kjer bi verjetno bil dejansko master of the ceremony, katalizator inovacij in bi nekako znal zvezati te različne konce. Ne vem, a bi kdo imel še kaj za dodati na to vprašanje od Purga? Ne. Glej, jaz mislim, da je pač Peter mogoče to vprašal na nek način iz neke pozicije spet neke obrambe, tega umetnika pred gospodarstvom. Vem, da zdaj rekel, da sem narobe pretiral, ampak moj point je, da pač jaz mislim, da tle je treba dejansko to pogledati, če čisto iz ekonomsko-monetarnega vidika pogledamo, so te investicije v te zgodbe relativno majhne. Glede na to, koliko je pač udeleženih nekih teles, ljudi, misli, rok in tako naprej. Na drugi strani je seveda tudi možna ta relativizacija vsega tega, kjer pač to dostikrat slišimo, ko gre za sploh financiranje umetnosti, kulture, deloma tudi znanosti in univerze in tistih znanosti, ki se ne zdijo tako utilitarne. Ja, zakaj bi pa sploh to obstajalo? To more živeti, ta stara zgodba, to pač more živeti na tem fantomskem miražu trga, tem prividu, in da nikakor javni denar lahko porabljamo samo za šolstvo in seveda za medicino, za zdravje, za zdravstvo in tako naprej, še posebej v današnjih časih. Tako da tle jaz mislim, da tukaj bomo skozi se zaletavili v te semantične zidove, ampak mislim pa tudi, da, kot sem že prej rekel, da je enostavno, da so stvari zdaj postavljene precej jasno in da moramo pač, tle sem ravno videl, je Mika Cimolini napisala v komentarjih, da pač, če ena zgodba povezave z gospodarstvom uspe, da bo to že dovolj za to investicijo, ker bo dejansko lahko pač sama v svojem uspehu vrnila ostale poskuse, ki smo se to nekaj naučili. Tako da jaz bom končal seveda z optimizmom. Ta Buckminster Fullerjev, svet je danes prenevaren za karkoli drugega kot utopijo, še zmeraj drži. Toliko od mene. Ok, še Simon ima eno vprašanje. Koliko časa nas loči od okolja oziroma kulture družbe skozi celotno vertikalo slehernika do odločevalca, politika?
ki bo na umetnike, kulturnike in tovrstno sodelovanje večinsko gledala z odobravanjem in jih ne naslavljala kot parazite in jim celo oteževala delo. Mehanizmi, o katerih se pogovarjamo danes, so v veliki manjšini v odnosu na druge razvojne in inovativne mehanizme, večinoma prihajajo iz tujine. Medtem ko v domačem okolju večinoma naletimo na nerazumevanje, celo odklonilna stališča. Mislim, jaz tukaj mislim, da imamo te neke dve situacije, ki sta v super poziciji. Mislim, mi ne smemo pozabiti, res je, živimo v nekem toksičnem okolju, kjer si je treba zares čisto vsako priložnost izboriti. Po drugi strani pa imamo, zdaj ne bom rekel samo razsvetljene posameznike, ker ne nazadnje naš nevladni sektor na področju intermedijske umetnosti država financira že dobrih 20 let, lokalna skupnost tudi, ne nazadnje smo dobili za to svojo, konkretno utopijo tudi izdatna kohezijska sredstva. Tako da, ki pa seveda, pot do katerih seveda absolutno ni bilo lahka in tako kot pravi Marko, prvi white paper smo napisala o Centru za sodobne umetniške, kako je že bilo, multimedijske prakse, nekaj takega smo napisali leta 1999. Imam še zmeraj na disku ta dokument in je trajalo več kot 20 let, da smo prišli do sem. Ampak smo prišli. Res ni bilo čisto nič na tej poti samoumevnega in čisto nič ni bilo podrejenega, še več, oduzetega je bilo kar precej, v zadnjem primeru polovico, ampak vseeno, tukaj mi dejansko moramo vedeti, da delimo usodo umetnikov, s katerimi delamo, to so avantgardisti, ki jih zelo malo ljudi razume in to malo razumevanje moramo znati nositi na svojih plečih. Vsaj tako jaz to vidim. Ne, da bi zdaj bil kakorkoli skromen ali pa pohleven, daleč od tega, samo mislim, da moramo zdržati, in da predvsem to, kar mi delamo z nekim poslanstvom in to poslanstvo je pač od nas zahteva, da to naredimo. Ja, tudi z ljubeznijo, a veš, mislim, tukaj je en passion, ena strast od tega. Ker če še eno stvar bom omenil, pa ne da bi zdaj o zgodovini, ampak je pomembna prav v tem trenutku, ko si omenil leta 1999. Leta 2001 smo takrat z Draganom in z Primožem Pislekom, Slovensko vesoljsko agencijo, napovedali na Slovenski akademiji znanosti in umetnosti. In znanstvenikom rekli, da je treba iti v to smer. In točno 20 let kasneje, oziroma 21, je bil izstreljen prvi slovenski satelit. In 25 je trajalo 20 let. Zgleda, da je ta te 2 dekadi, da sta na nek način ta gestation period takih zadev. In seveda nimamo agencije, imamo neko vesoljsko pisarno z dobronamernimi, bom rekel, birokrati, dajmo jim dati benefit of the doubt, ampak smo imeli tudi ksevt, ki so nam ga dobesedno požrli, z velikim nerazumevanjem, uničili, brez da bi razumeli sploh, kaj so imeli v rokah. In tukaj je, takih zgodb je verjetno še kar nekaj, ta je najbolj eklatantna, bom rekel, ker je manifestirana v, tako rekoč, materializirana, ampak we'll get it back. Počutim se izvanga. Jaz bom sam tako rekel, že tudi v bistvu na Simonov komentar oziroma vprašanje, vsi smo nekako v nekih manjšinah konec koncev. Skratka, večine ne obstaja, to je fikcija. In v teh, ko veš, da si v manjšini, iščeš neka sodelovanja, neke povezave z tistimi, s katerimi lahko nekaj speleš. Z nekom ne moreš, boš probal z nekom drugim. In tudi v tem kontekstu ksevta, moram reči, da ksevta ni konc. Vsaj
v občini Vitanje prebivalci, Vitančani objektu še vedno rečejo ksevt. Ne, pač to nekaj novega. Ne. Dejstvo je, da je noter neka državna inštitucija zdaj, ampak za njih je to ksevt, ker oni so zgradili ksevt, to je bilo in basta. Ne. Tako da pač se opravičujem državi, da smo umetniki in pa Vitančani zgradili nekaj tazga, kar tudi Republika Slovenija pač ne more zbrisati. In tako kot je pač C-Astral produkt tega, jaz se rečem temu tretji sektor, ne, pač tako rekel, kapelce, ne, Ljudmile in pa te skupnosti posameznikov, ki se nekako gibljajo med znanostjo, med umetnostjo, med novimi tehnologijami, pač te stvari prihajajo ven. Ne. Se pač opravičujemo v skupnosti, če take stvari počnemo, ampak to bomo še počeli dalje. Da, mogoče se niti ni treba opravičevati, ne. Je samo nadaljevati treba. Je bilo cinično opravičilo. Da. Mislim, ravno to, ne, se mi zdi, da tudi cela ta zgodba konca, tudi ta polovica, ne, ki si govoril, ki je bila zelo težka potreti na enem in drugem je logična, ne. Je pač, to je 3 korake naprej, 2 koraka nazaj, ne, from defeat, final victory. Tukaj mislim, da se ne smemo ustaviti, ne, in tudi ni razloga za to. A veš, pred parimi dnevi me je kolega Saksida prosil, da napišem nek komentar k eni Stritarjevi pesmi, en učbenik. A veš, prosil je dosti ljudi, tudi mene. Verjetno je tudi še koga, ne vem. No, in meni je dal eno tako pač Stritarjevo, kjer je Stritar se zelo jezil iz Dunaja, ko je pogledal pač nazaj na to ljudstvo, ki seveda ne razume, ne, in čaka, da ga bo Bog odrešil, ne. In glej, 150 let ne, se še zmeraj lahko pogovarjamo o tem, ampak ne gre za to. Dejstvo je tudi, da smo pač vpeti čisto v ene druge mehanizme. Glej, Miha je v Vahu in v Sloveniji, jaz sem v Kaliforniji in v Sloveniji. Kapelica je razpredena po celi Evropi, ne, na različne načine. In dobro, MKC je tudi, ampak ne poznam toliko vaših pač lovk, ne. Dejstvo pa je, da treba pač te stvari vzdrževati in zdržati, ne. Mislim, sile, ki probajo to uničiti, so kar velike trenutno, ne, tudi na institucionalnem nivoju, to, kar se trenutno dogaja z pač tudi kulturnimi inštitucijami, je zelo zaskrbljujoče, da uporabim tak nevtralen izraz, ne, ampak ne smemo pozabiti, da dobro zmeri premaga slabo. That's it. Ta enačba, glej, mislim, kakorkoli jo obrneš. In tukaj ne smemo popustiti, ne. To je edino, kar more veljati, ne. In seveda ne smemo bogatni v temu in tako naprej, ampak pač tukaj nimaš kaj, ne. Mislim, ker smo nastopili iz nekega zelo etičnega nivoja v to. Mislim, tukaj gre za progresivno gradnjo, gre za gradnjo česa, ne. Ne proti čemu, ampak za v bistvu razvoj, ne. Tako tle mislim, da pač, ja, bo še zabavno v naslednjih nekaj letih. Če pogledaš nazaj, je tudi vedno bilo, tako da, veš, meni je prav ta Stritar Saksidov dal misliti, ne. A veš, Stritarja sem že pozabil, ne, to je bilo v osnovni šoli aktualno, ne, in potem prebereš to poemo in rečeš, okej, ja, tako je. No, zdaj ob koncu samo še eno pojasnilo, na katerega me je spomnil Simon po messageu, ne.
Pač zdaj tukaj smo 4 fantje, res gledamo Boys Club, ne? Ampak v osnovi sem povabil Špelo Petrič, ki bi morala imeti danes otvoritev razstave. In zelo sem si želel, da bi ta pogovor, na katerem bi jaz rad tudi bil v vlogi intervjujenca oziroma govorca, moderirala Tjaša Pogačar, ki pa tudi odpira svoj festival, to je Mednarodni festival računalniških umetnosti. In sta obe punci zelo zasedeni, obe sta se mi zdeli nadprimerni, ker sta obe dve producentki in imata izkušnje natančno z tega področja, ampak tako se je zavrtelo, stvari se dogajajo zelo hitro in rešili smo tako, kot smo. Jaz upam, da je bilo za poslušalce zanimivo, da smo se dotaknili marsikaterega milo rečeno preprostega vprašanja. Tukaj seveda še bilo veliko zadev ne vprašanih in tudi neizrečenih. Smo se pa nekako zavezali znotraj projekta KONS, da bomo nadaljevali take forume tudi v bodoče, ne samo v času, kot ga živimo danes, ne, ker smo vsi zaprti in je medmrežje edina povezljiva inštitucija, ampak da bomo to počeli tudi ne glede na to. Če bo možno, se bomo srečevali, v najboljšem primeru pa bo zadeva hibridna in bo še veliko priložnosti, da odpremo katero od teh točk, pa tudi, da mogoče evalviramo to, kar je bilo izrečeno in ti modeli, ki so bili razviti in tako naprej. Se pravi, res strinjam se z Markom, gradimo nove stvari, gremo v precej neznani smeri in na teh smereh se seveda tudi motimo, tudi marsikaj naredimo narobe, ampak v 25 letih, kolikor brcamo skupaj, smo pa že nekam pribrcali in tako da jaz mislim, da je res ta etični imperativ ne popusti glede svoje želje je točno tisto, s čimer se lahko poslovimo danes. Tako, hvala za udeležbo obema Mihoma in Marku. Se vidimo v naslednji vojni. Čau, pa. Super.